V GZS Zbornica kmetijskih in živilskih podjetij je 13. novembra 2013 organizirala prvo žitno konferenco. Zbrali so se predstavniki vseh členov žitne verige ter drugi zainteresirani predstavniki žitnega sektorja. Govorili so o aktualni problematiki na svetovnih trgih z žiti in drugimi kmetijskimi surovinami. Dostop do aktualnih podatkov z teh trgov v Sloveniji omogoča članstvo v mednarodnih branžnih organizacijah. The life of a trader is a daily challenge. Cosarel has a 31 member association in 19 countries for a total of 2700 companies active in trade with the cereals, oilseed, feeding stuff, olive oil, agro supply and rice. Our role is to value and to illustrate the role of trade into the supply chain from various perspectives, market, food and feed safety, and so on and so forth. Being member of COSRAL means to contribute to be a strong and united voice into European Union through our decision-making process, and ultimately being a member means stick together to make trade work. Žitna veriga je pomemben del prehranske verige in nacionalne prehranske varnosti. Tega se zelo zavedajo v gospodarstvu, vse bolj pa tudi slovenski potrošnik. Glejte, prihodnost ni vprašljiva. Še več bomo jedli Slovenci kruha iz slovenske moke, če se bomo znali pogovoriti pravi čas in pa tudi v pravi obliki sodelovanja. Žitna veriga, ki je bila vzpostavljena, eno leto deluje boljše, drugo leto mogoče malo zašepa, vendar moramo tej veriki dati neki epilog in neko stalnost in mislim, da v slovenskem prostoru, če predelamo na letne ravne 120 ali 130 tisoč pšenice, ob času žetva se moramo zmeniti, da ne sme iti pšenica v tujino, da ne sme iti pšenica v jasle, da ne sme iti pšenica bilo kam drugam, ampak pšenica mora iti v slovenske mline in skozi promocijo kupujmo domače, kupujmo slovensko, pridelano iz slovenske pšenice, lahko slovenskemu ponudniku ponudino absolutno v veliki meri slovenski kruh iz slovenske pšenice. Torej bodočnost je, kmet je, so že v teh treh letih, ko smo se intenzivno pogovarjali o pridelavi slovenske pšenice, že skoraj osvojili tehnologijo novejše, modernejše, sodobnejše pridelave pšenice, torej pšenica, ki gravitira v B2 in A razred pšenice. No, vsekakor, žito je pripomoglo k povišenju same oskrbe. Že v zadnjih treh letih je žito približno za trikrat povečalo odkup pšenice od domačih pridelovalcev. Vsekakor pa menimo, da tudi seveda žito ima lahko tukaj velike koristi, zlasti seveda, če se ta veriga sklene vse do potrošnika, da potrošnik dejansko spozna, da je seveda pravzaprav kupovati, to se pravi domače surovine, predelane doma, da je seveda to bistveno bolj varno, predvidoma tudi kvalitetnejše in seveda, ukolikor bo tudi to prepričanje potrošnika, bo tudi žito seveda imelo tukaj koristi iz tega. Na konferenci so se dotaknili tudi strokovnih tem, kot na primer sodobnih metod žlahtnjenja žit in problematike ponarejenih fitofarmacevtskih sredstev na evropskem trgu. Konferenco so zaključili s pregledom podatkov o pridelavi in porabi žit v Sloveniji. No, mi smo zelo zadovoljni, da so se ti premiki pravzaprav začeli. Ravno žitna veriga je tista, ki je v bistvu lahko ki je bila prva in tudi vzorčen primer, kljub temu, da so bili neki napredki, neki koraki v letu 11, 12 in 13 doseženi, pa mislim, da je dela še veliko potrebno vložiti in nadaljevati s temi pogovori vseh členov v verigi. Mislim, da ministrstvo daje vso podporo vsem tem ukrepom, da dejansko podpira vse člene v verigi. Mi nekako sodelujemo s temi in želimo, da se ti razgovori dejansko nadaljujejo in da bi vsak deležnik v verigi bil pač deležen pravičnega plačila. Odličen program, priznani govorniki in visoka udeležba, predvsem pa zadovoljni obiskovalci, pa so dober razlog, da bo konferenca postala tradicionalen dogodek Zbornice kmetijskih in živilskih podjetij.